Tokrat v Bedniku, sojenje brutalnega umora. Spet. Vojska, baje jo imamo. Smrtonosno sedenje in bistvo 8. marca. Štirinajst let in 7 mesecev zapora. Takšno kazen dobiš v Sloveniji, če človeku načrtno s traktorjem zapelješ čez glavo, truplo pa na to pripneš na verigo, zvlečeš do jarka in greš po dejanju na zabavo v Celje. Je še zmer pravim, da je bila nesreča. Sodišče je v tem primeru ugotovilo, da storilec ni pokazal za dejanje, ki ga je storil, niti najmanjšega obžalovanja. Mu je hudo, tudi po telefoni, ki se slišimo, mu je zelo hudo. Sam tle gor ne vem, ko pričakuje, da se v potleh mjatu, pa da bo jokal, pa ne vem, ko delo. Ja, ni mu drsal avta, nekoga je ubil. Jok ni neka nezaslišana reakcija na kaj takega. Tožilstvo je zanj zahtevalo 30-letno kazen, a je sodnica iz umora prekvalificirala dejanje v uboj. Zakaj? Mu dosodila 13 let in pol zapora, ker je žrtvi ukradel še traktor, pa dodala leto. Zakaj? Traktor mu zdaj res več ne rabi. Kaj če bi se malo bolj osredotočil na to, da ga je fental? Bo odsjadil, bomo malo poštudili, kaj je naredil. Ne, to pa ni bilo lepo. Pej sedeti v kot in malo razmišljaj o svojih dejanjih, ti pobalin. Slovenska vojska ni sposobna upravljati svojih nalog v krizi, oceno zadostno so dobili le za delovanje v miru. Kaj? To je kot, da bi gasilci dobili zadostno oceno za ko nič ne gori. Vrhovni poveljnik Borut Pahor, ki sta mu predala poročilo o stanju, je, tako kot ministrica in načelnik, prepričan, da je glavni razlog za negativno oceno pomanjkanje denarja. Solidna logika. Če slabo delajo in dej več denarja. Zdaj, če samo še jaz prepričam mojega šefa v to filozofijo, še par let in sem milijonar. Človekov največji sovražnik – stol. Ne vojna, ne revščina, ne bolezni, stol. Težave, ki jih povzroča predolgo sedenje, napačna drža, nepravilno oblikovani stoli so različne. Veliko je težav s hrbtenico, rameni, sklepi, nasploh glavoboli. Povzroča pa lahko tudi bolezni srca in ožilja, pa tudi raka. O moj bog, nekaj bo res treba menjati. Aja. Delodajalci od žensk ne zahtevajo samo visokih pet, ličil in seksi oblačil, ampak celo barvanje las. No ja, noben te ne sili vzeti službe, ampak je vseeno manjša neprijetnost. Gre predvsem za moški šovinistični, precej neandertalski stereotip. Mislim, ja, to, neandertalski stereotip, ja. Ta diktat je pri ličilih tako natančen, da ga ne more sestaviti noben moški. Zakaj ne? Vsi so tipi, ki se poklicno ukvarjajo z ličenjem in se jim reče geji. Mislim, če bi nekdo rekel, to bočno parkiranje je tako zahtevno, da ga nobena ženska ne more izvesti, ne vem, če bi želi dobro često. Kar pomeni, da imajo delodajalci svetovalke med izdajalskimi ženskami. Izdajalske prasice, a ne vejo, da smo v vojni. Ne gre samo za visoke pete in vse drugo pri ženskah, ampak tudi za dvodelne obleke in posebej kravate pri moških, ki morajo zaradi veliko delodajalcev prihajati v službo tudi vse povsod gladko obriti in s kratko pričesko. Uf, kako jih bojo zdaj slišali za ta primitivni šovinizem? Im je zmanjkalo časa, nekaj izgleda. Z veseljem pozdravljam mlado pisateljico Manco G. Renko, dobro večer. Ajde, pa si ni tako Grenka. Zaposlimo strokovno delavko in tako naprej, so pogoji in potem je nekje napisano ženska komunikativnost. Kaj razumete potem? Žalitev. Žalitev za vas? Absolutno. Pa za vas? Zame pa odlično. Wow, kako ti uspe izpast bolj zategnjena kot nuna? Kako komu pravzaprav pripisati odgovornost za podatek, da je danes med 212 slovenskimi župani, občinami je komaj 16 župani? Odgovornost gre najbrž pripisati Sursu, ampak šalo na stran. Rajš, ja. Boste odgovornost za to pripisali samo moškemu delu populacije ali vendarle tudi kakšni ženski? Med volivkami so tudi ženske. Ni, da se najde slučajno kakšno vmes, so večina. Ja, seveda so, ampak mislim, da ni vsak... Ne vem, ne znam vam odgovoriti na to vprašanje, žal. Ženske? Odgovornost? Sistemska napaka! Jaz bi na današnji dan nas pozvala ženske, stopimo skupaj, podpiramo se v tem. Potem se bo tudi moški umaknil, ker moški se umikate. Noben se ti ne rabi umikati, samo pejdi in odpri podjetje, karkoli hočeš, noben te ne bo ustavil.
Ni, da je omejena količina podjetij in da odpremo novega, moramo zdaj vsi čakati, da Cimos propade. Je hud vpliv medijev na to, kakšna ne bi bila, kakšna mora biti ženska? Jaz bi rada videla, da mi na 8. marec ne bi bilo treba razpravljati o videzu žensk. Zakaj ne? Kaj? Je to zate nek sveti dan ali kaj takega? Mislim, ne samo bolj zategnjena, še bolj pobožna si od Nune. Mislim, tudi kaj si mislila, da priješ delati na televizijo, če ne razpravljati o stvareh? Kaj si pri... V mojih letih seveda pravimo, lepo je biti mlad, po vaših. Ne vem, kako je biti star, bi pa rekla, da ni lahko biti mlada ženska v prisilni espeizaciji, ki se ne more prevoščiti porodniškega dopusta. Jaz tega vas nisem vprašal, kako je biti star, to mi je jasno, da ne morete vedeti. Lepo je biti mlad ali ne? Se sem odgovorila. Ok, ne, si imel prav, definitivno je grenka.